Nedeljski klepet. Lep dober večer, spoštovani poslušalci, drage poslušalke, dobrodošli v tokratnem nedeljskem klepetu. Moja gostja nocoj je gospa Tatjana Fink, vodja hiše Ljub Hospic. Lepo pozdravljeni. Dober večer. V tokratnem nedeljskem klepetu bi z vami rada spregovorila o prostovoljstvu v hiši Ljub Hospic. Tudi na vse zadnje v poklon Manci Košir, ki je bila svoj čas tudi ena od vaših prostovoljk. Za začetek pa najprej vprašanje, kako je organizirana hiša Ljub Hospic, kdo sestavlja ekipo zaposlenih in kako se hiša financira? Hiša Ljub Hospica je, vsebuje 12 enoposteljnih sob, ki so namenjene 12 neozdravljivo bolnim ljudem, ki zaključujejo življenje. Naša ustanoviteljica je Lekarna Ljubljana, ki tudi zagotavlja pretežni del sredstev poleg donacij nekaterih drugih podjetij, v glavnem in redkih posameznikov. Predvsem je tukaj treba poudariti, da država ne podpira tega programa, ne zato, ker ne bi bil potreben ali dober, ampak predvsem zato, ker tega še ni uredila v okviru državnega programa paliativne oskrbe. Hišo Ljub Hospica, jaz vedno rečem, hospic smo ljudje, ne glede na to, v kateri obliki se ta program izvaja, bodi si na domu, bodi si v stacionarni obliki, kot Hiša Ljub Hospica je. Pomeni, da nudimo predvsem najprej brezplačno oskrbo vseh teh hudobovnih in podporo njihovim svojcem v tem procesu zaključovanja življenja. In to, kar je posebno za podariti, hospic smo ljudje, to se pravi, je ekipa, je interdisciplinarni tim, ki ga sestavljamo seveda najprej redno zaposleni, to se pravi diplomirane medicinske sestre, pogodbe in tudi oskrbovalke, gospodinja, zdravnici, socialna delavka, jaz kot vodja hiše. Poleg tega pa seveda brez hospic ne bi bil nikoli to, kar je, če ne bi imeli tudi med sabo prostovoljcev. Prostovoljci pa uporabljajo predvsem tist del, ki dodaja to človeško s temu. To ne pomeni, da naši zaposleni niso prvenstveno človek s človekom, ampak predvsem tudi to, da oni zmorejo dodati tisto drugo komponento, tisto človeško preprosto, zato da lahko človek živi do konca, da ostane človek do konca, da ni obravnavan samo kot bolnik. No in kolikšen delež vaših sodelavcev predstavljajo prostovoljci? Če tako rečem, imamo 8 redno zaposlenih in 12 pogodbenih sodelavcev, to pomeni tisti, ki so od zunaj in prihajajo v hišo, so drugje zaposleni ali pa upokojeni. Poleg tega imamo 17 prostovoljcev, ki redno prihajajo 2-krat dnevno, dopoldne in popoldne, kar si izberajo sami, seveda mi imamo pač neke okvirne urnike narejene in pač glede na svoj razpoložljivi čas, tudi se lahko sami izberajo, kdaj bodo prišli. Torej 17 prostovoljcev in kako bi opisali to skupino vaših sodelavcev? Rekli ste, da predvsem prinašajo človečnost v hišo. Kakšne so še njihove lastnosti? No, predvsem, ko se nekdo na nek način razmišlja, da bi mogoče postal prostovoljc v hospicu ali pa konkretno v hiši Ljub Hospica, zagotovo razmišlja o tem, kakšne vse super lastnosti mora imeti. In največja, bom rekla, značilnost vseh teh kandidatov, ki prihajajo k nam potrkati, da bi to morda poskusili to, katere vse dobre lastnosti mora imeti in jaz nisem dovolj dober, da bi to počel. Tako je ena taka zanimiva, bom rekla, slika samega sebe. V bistvu pa ne iščemo nekih super ljudi, jaz pravim, ne super woman, ne super moških, ampak čist preprosto, da brezsrčne ljudi. Na prvem mestu se mi zdi izjemno pomembno to, da znajo in zmorejo poskrbeti zase. To se pravi, da imajo občutek za to, do kje lahko grejo, kaj lahko se naredijo in kje imajo svoje meje. Potem se mi zdi zelo pomembno to, da so sodelovalni, da se hoče učiti,
Zelo, da niso ena avtonomna pokrajina, kot se včasih s kom pohecamo, ampak da je, ker govorimo o timu, ne, pomeni, da si med sabo moramo izmenjati in zaupati. Zelo, veliko informacij, veliko tudi včasih stisk, ki pridejo na plano in ki so pomembno, da so podeljene, ne, da se zmoremo sami. Zelo, rekla sem tudi taki, ki so učljivi, ki tudi, če so imeli neko slabo izkušnjo v preteklosti, je ne postavljajo ali pa dobro, ne, jo ne postavljajo za model, kako taka oskrba mora biti ali pa kako nekdo mora funkcionirati, ker vsi ti ljudje, ki so pri nas nameščeni in živijo do konca, so obravnavani res tako zelo individualno in se mi zdi ravno v tem žlahtnost tega pristopa, da človek lahko ohrani to svojo identiteto, to, kar je do takrat živel in da ga podpremo in mu pridemo nasproti v teh njegovih potrebah, ne samo tega, ki je bolan, ampak tudi njegovih bližnjih. In prostovoljci je ravno tist, bom rekla, tist včasih tisti blažilec, ki, bom rekla, lahko unese s to svojo preprostostjo, s svojo učljivostjo in pa predvsem z eno toplino srca v ta prostor, bom rekla, tisto domačnost, zato da ni to tako, kot bi bila to neka inštitucija, nek dom oskrbni, ampak je predvsem domače okolje. No, ampak kljub vsemu pa me zanima še nekaj demografskih podatkov. So ti vaši prostovoljci večinoma starejši ljudje, večinoma ženske? Kdo so? Zelo, zelo različni so od študentov. Pri nas si zelo želimo, da so polnoletni, to se pravi, da imajo pač eno osnovni štart, da so odgovorni sami zase, kot rečemo. Čeprav je kar nekaj pobud bilo tudi srednjih šol, da bi lahko hodili kot prostovoljci k nam, zato da bi se na nek način udomačili s to miljivostjo, kar se mi ne zdi zanemarljivo, ne, za enega mladega človeka, ki je to pripravljen. Pa do, rekla, predvsej starih 80 plus celo, ne, tako da. Ampak to ne pomeni, bom rekla, ta starost za nas ni nobeno merilo, nikoli kriterij, da bi rekla, zdaj pa ta je prestar, ta je premlad. Ampak želimo res, da vsak človek najde v sebi tisto poklicanost, to se pravi, da mu tisto zaradi česar pravzaprav čuti, da je njegovo življenje dobilo en dodaten smisel. To se pravi, tisto vrednost življenja, ki jo lahko s takim, bom rekla, delam v takem poslanstvu dopolni. In demografsko moram reči, da je tudi kar nekaj, če tako rečem, po spolu, ne, bom rekla, ja, je več žensk kot moških, ampak niso, bom rekla, zelo redki. Ne. In moram reči, da so tudi zelo iskani sogovorniki, zato kar enostavno prinašajo eno drug način, bom rekla, to moško energijo, ne, ki včasih kdo rab, da pač lažje pri sem ciklanju, ki se lahko včasih dogaja v tem procesu umiranja, da zna mogoče v kakšnem pogovoru nakazati kakšno res bolj ravno smer. Ja. So pa okolica Ljubljane, no, mi sicer ne pogojujemo, ker tudi povračamo sredstva za prevoz na delo, ampak večinoma smo zelo zainteresirani, da se nekako držimo radio tam do 30 kilometrov, ker je tudi za njih lažje kar imeti neko službo in potem se vse s tvojo avto in odpeljati na tako prostovoljno delo. Je sicer preklop, nekateri pričujejo, da jim je izjemno, bom rekla, dobrobit to, da se vozijo pa ure do nas, zato da pustijo ta svet za sabo, službo, skrbi, družino in da pač ob mogoče poslušanju glasbe ali pa samo tišini, ko se pripeljajo na dvorišče Ljub hospica, so oni pač nekdo drug. Ne? Ja. No in s kakšnimi motivi pridejo k vam? Kaj rečejo, ko prvič potrkajo na vaša vrata, da bi postali prostovoljci? Predvsem je zelo veliko, bom rekla, ideje, da bi delal dobro. A ne? To se pravi ta dobro namernost, dobra srčnost, ampak mi ponovadi nismo zadovoljni s tem, imamo pač en tak res poznavni pogovor, ker pač je to pomembna selekcija, ne zato, da nekdo, ki ni pripuščen, ne bi bil dober človek, absolutno ne, ampak zato, ker jih želimo čim bolj spoznati, zato, da lahko potem bolne v naših poslah, da jim jih pač pripustimo, da vemo, koga pošljemo k komu.
da se lažje srečajo, da lažje pravzaprav prepoznajo in zadovoljijo tiste potrebe, zaradi česar so tukaj. In to, kar je pomembno, bom rekla, največkrat so seveda osebni motivi. A ne? To se pravi, jaz ne bi rekla temu egoistični, ampak predvsem so to neko doživetje v preteklosti, največkrat pozitivno, kjer so pač v nekem procesu težke bolezni nekega bližnjega ali pa celo včasih svoje lastne, a ne, doživeli v bistvu eno izrazito pomoč, podporo in so si želijo to, ne more vrniti tistim, ki pač jim je bila dana strani tizga, ampak želijo, da naprej. Mm-hmm. Nekateri tudi popravljajo, bom rekla, tako kot oni imenujejo slabe, negativne izkušnje, to se pravi, da v nekih pred nekimi izgubami nekega bližnjega si niso vzeli časa zaradi takih ali pa drugačnih razlogov ali pa niso zmogli bližine, a ne, in želijo to ne nadoknaditi, ampak prepoznati, a so oni to sposobni, a to lahko naredijo in popraviti. A ne, to se pravi zaceliti tist slab občutek, da se je to zgodil. Največkrat je to tudi oseben razvoj, potreba potem, da razvijajo še določene sposobnosti, nekatere recimo socialno, da lahko bolj stopijo v bližino z nekom, nekateri komunikacijske, da se lahko pač naučijo pogovarjati o teh osnovnih preprostih življenjskih stvari, ki si jih v družini nikoli zaradi kakšne odtujenosti ali pa samosti niso imeli možnosti. Tako da zelo različno, nekateri želijo pač pridobiti na samo zavesti, samo podobi tudi zato, ker je nekje zunaj tretirano sveda, če si prostovoljc v hospicu, potem pa ti nekaj zmoreš. A ne? In si tudi na ta način, bom rekla, ne da bi postajali bolj egoistični, ampak si, bom rekla, dvigujejo to svojo občutek vrednosti lastne. No? To. Potem druga skupina teh motivov, ki se pogosto zgodijo, so socialni motivi, to se pravi, mogoče po upokojitvi nas kar nekaj ljudi poišče, da bi nekaj želeli nekaj zelo koristnega delati in da se jim zdi, da je to nekaj, bom rekla, da rabijo tudi izziv, to se pravi, da je nekaj bolj zahtevnega, ne? Tako se pravi, to vidijo kot priložnost zase, da pač bo ta čas, ki ga bodo preživeli z nekom tudi z druzga, bom rekla, ne samo za njih, v dobrobit. Potem nekateri imajo te altruistične, res dost, včasih sem jaz prav navdahnena nad kakšnim pogovorem s kakšnim posameznikom, kako že služiteljsko nekateri delujejo, to pomeni, da jim je to oblika doprinašanja k družbi, k bolj recimo socialni, sočutni družbi, a ne, da je to nekaj, kar je pač dela za više dobro, kot rečejo, ne samo, da bi imel nek konkreten impuls. In pa seveda na koncu bi še omenila duhovne motive, to se pravi, so tudi nekateri verni ljudje, ki si želijo, teh ni malo, ki si želijo na ta način narediti dobro, konkretno za bližnjega, ne, tudi včasih s kakšno molitvijo, a ne samo za tiste, ki so bolni, ampak tudi tisti, ki aktivno odhajajo v procesu aktivnega umiranja z mirom, z molitvijo ali pa potem po smrti, ko še pač molijo za tiste, za katere nihče več ne moli. Tako da te motivi so zelo, zelo različni in težko, ne moramo nikoli reči, ta ima pa pravi motiv, drugega pa nima, ampak se mi zdi, da je zelo pomembna ta harmonija teh medsebojnih motivov. Jaz zmeri spodbujam na tem začetnem usposabljanju, da skušajo biti pozorni na sebe in da skušajo tudi prepoznati, kateri motivi se odpirajo, kaj prepoznavajo, zakaj so prišli. Zato, ker so trenutki, ne smemo si pač metati peska v oči, včasih je tudi so težki trenutki v kakšnem procesu umiranja in včasih si kdo reče potem, kaj mi je pa tega treba, ne? To takrat, kaj naš ego zaropota. In jaz vedno rečem, takrat je zelo pomembno, da veš, zakaj si prišel, ne? Ker te to potegne naprej, ker pomeni, da ne poslušaš tistega glasu, ki ti govori o pusti, brez pomena je, kaj se pa greš. Ne? Da vidiš, da to ni zate, ampak da vidiš večjo sliko, to se pravi, da vidiš sebe celostno. Ker takrat, kadar vidiš in prepoznavaš sebe celostno, takrat tudi druge lahko tako srečaš. No, omenili ste usposabljanje. Kako to poteka? Kakšna znanja s tem pridobijo in kakšen proces se po pričakovanjih odvijo njih samih? Če bi tako zelo strnjeno rekla,
večina, ko prihaja, bi radi naložili nova znanja na stare sebe. To pomeni, a ne biti bolj pameten, bolj učen, skušajo si zapisovati vsak stavek, vsak besedo včasih, a ne vse slajde, ki jih pač, oziroma te prosojnice, ki jih pač v tem nekateri učitelji uporabljamo, a ne bi želeli imeti, a ne, ampak potem na koncu ugotovijo čez nekaj časa, da pravzaprav je ta proces bil zelo transformativen, preobraževalen, to pomeni, da ta nova znanja na starega sebe ne delujejo, ampak da je treba se odpreti, jaz rečem tem, odpreti srce in se spustiti iz glave v srce, a ne, to se pravi tudi začutiti stvari, si kakšne stvari priznati, opustiti in iti naprej. Zato imamo v bistvu pred začetkom takega usposabljanja vedno dosti poglobljen osebni individualni pogovor in tudi potem po tem usposabljanju imamo ponovno, zato da vidimo ta proces zorenja njihovega, predvsem oni sami, ne zato, da bi mi imeli neko, bom rekla, evidenco ali pa karkoli. To, kar je rekla, pomembno, je to, da smo mi zelo skrčali ta teoretski del. Včasih smo imeli to dolgo usposabljanje, to se pravi tudi po 8 srečanj, 10 srečanj, kjer ni zanemrljivo, da ljudje v tem času zorijo, ampak predvsem se mi je potem zdel, da veliko ljudi izgubimo glih na to, ker pač to je super, da tabuizacija smrti, a ne? Ni pa toliko usmerjeno v to, da bi resnično stopili v prakso, to se pravi, da bi z izkušnjami se učili, tako da mi imamo v bistvu dvakrat po dva vikenda, to se pravi soboto popoldne do večera in potem nedeljo cel dan in potem naslednji vikend še enkrat enako. In potem imajo, bom rekla, mentorstvo, to se pravi enega izmed sovoditeljev prostovoljcev, ki z njimi prvič dela, to se pravi, ko pridejo na prvič v hišo k bolnim in potem še mentorstvo, bom rekla, enega drugega prostovoljca, ki tudi podpre, če je karkoli potrebno. Seveda jih ves čas spremljamo o tem, da pač imajo to gotovost. Ampak tako kot smo do zdaj doživeli, je to zelo dobra izkušnja, ker prav iz, bom rekla, iz teh konkretnih srečanj, iz teh konkretnih situacij, kjer se znajdejo, potem lahko rastejo, delijo, ne, in seveda predelujejo tudi na intervizijah rednih to, kar se jim dogaja, če karkoli za podeliti. Nikoli ne odidejo iz hiše Ljub hospica, ne da bi se usedli dol z enim od zaposlenih, kjer pač želimo od njih, rekla, povratno informacijo, če se jim je kaj dobrega zgodilo, če se jih je kaj posebno dotaknilo. Predvsem pa, če vidimo, da je treba še obesediti, potem damo, ker pravimo, s temi povratnimi informacijami najbolj vzgajamo drug drugega, ne samo mi njih, ampak tudi oni dajo kakšen dobro namerno spodbudo, tudi glede zaposlenih včasih kakšne drže, ki se včasih ne zaveš, kako komuniciraš ali pa kaj počneš. Ne. Tako da tako, jaz pravim, ta cilj je biti, bom rekla, srčen človek, dobro videti stvari v življenju, kaj se še vse da, ne, kaj se ne da več. In taki, bom rekla, odprti, preprosti ljudje lahko vedno srečajo drugega človeka tam, kjer so. Ne. Mi imamo vedno vsi to zmožnost oseb, samo ta proces umiranja smo tako zelo oddelili od sebe in ga skušali izolirati, da smo ratali prestrašeni. Ne? In jih vedno opazujem, ko prihaja na novo, kako veliko negotovosti in strahu je, ker seveda proces umiranja je pot v neznano in negotovo. Ne? Ampak to je najboljša učna ura življenja, zato ker če zmoreš te korake početi z nekom drugim, pa jih tudi v svojem življenju počneš v vseh drugih situacijah. Ne? To se pravi, ni te strah takrat, ko ne veš vseh izidov, kaj se bo zgodil in kako bo nekaj šlo. No pa se zgodi, da kdo v tem času usposabljanja prepozna, da to delo kljub vsemu ni zanj oziroma zanjo. Ja, se zgodi, celo ta končni pogovor, preden jih spustimo v izkušnjo, ne, je vedno namenjen prav temu, da pri sebi preverijo, kje so s to odločitvijo, ne, in
moram reči, da so to taki iskreni, spet poglobljeni pogovor, kjer pač skušamo iskreno najti, kaj je tisto, a je to skupna pot naprej ali ne. Čeprav takrat omagajo zelo malo ljudi, takrat, ko se jim zdi, da so česta hudo, ne, kot usposabljanje, da takrat pač nekako tudi skupina se ponavadi poveže, to so skupine tam med 15 in 20 ljudmi. Večje ne želimo, zato ker potem je težko s tako veliko skupino delati, že to je veliko, ne. Pa tudi v tako mehno ekipo hiše zelo lahko nesejo, bom rekla, en nemir. Mm-hmm. Ker je toliko, bom rekla, tega vznemirjanja ob novem začetku. Tako da tukaj poskušamo se res pogovarjati in da pripustimo tiste, ne zato, ker bi bili nekateri drugi slabi, ampak zato, ker čutimo, da bi lahko bili sodelavci te ekipe, ki je. Moram tudi reči, da včasih pridejo ekstremno ljudje izoblikovani že, ne, z res, bom rekla, bogato zgodovino prostovoljnega dela, ampak to še vedno ne pomeni, da so ravno ta pravi za tako hišo, zato ker ljudje, ki zelo izstopajo, ki so, bom rekla, močni, ne, včasih je z njimi veliko teže kot pa z nekom, ki je začetnik in vedno pravimo, kako je dragocena ta naravnava teh novih prostovoljcev, ker jih spodbujamo z, ne, jaz rečem temu, ne vedeti um, prazen um, prazna pamet, to se pravi čista voda, ne, to se pravi nekaj, kar se pravzaprav bo še izoblikovalo in s tem odprtim zavedanjem, kot mehen otrok, ki sprašuje, ki raziskuje, so najboljši sogovorniki, ne. Ni strah vprašati nekaj, ne? No in kaj po izkušnji spremljanja umirajočih potem povedo prostovoljci? Kako jih ta izkušnja preoblikuje? Zelo jim spremeni življenje. Mislim, da praktično ni izjeme, ki bi karkoli drugače rekli. Predvsem tem, da se, to mi je zelo tako vedno dragocen, ta refleksija, to, kar me zdaj sprašujete, namreč mnogi rečejo, da vidijo, kako so se v življenju pehali za res nepomembnimi stvarmi. Da tukaj v posteljah srečajo ljudi, ki so veliki ljudje, to se pravi, ki so ustvarili velik, ne mislijo materialno, ampak tudi za človeštvo, za družbo, ne. Pa kaj na koncu moraš vse izpustiti, ne? In koliko energije si, recimo, včasih si rečejo, koliko energije so vlagali samo v eno smer, ne, osnovnih stvari odnosov pa niso gradila, ne, tako vidijo, kako prepoznavajo, kako so pomembni odnosi, da vlagamo vanje takrat, ko smo, ne takrat enkrat, ko ne bomo mogli več hoditi, govoriti ali pa karkoli, ali pa tudi velikrat rečejo, kako razmetavajo s svojim časom, koliko je škoda tega časa, ki ga zapravijo na različnih portalih, na internetu, na Facebookih in vseh drugih, bom rekla, zadevah, ko odgovarjajo z še in še temi všečki stvari, ki so čist nepomembne. A ne, kako začnejo to opuščati, kako jim začne to, bom rekla, razen rumeni tisk pod narekovajem, a ne, kako jim ni več pomemben, ko skušajo v družbi, imajo nekateri tudi težavo, bom rekla, ker se pač seveda njihove vrednote se kristalizirajo, kaj je za njih vredno, da čist drugače kot prej. In imajo težavo, ker jim pač seveda določeni prijatelji pač niso več pisani na kožo, ne, ker imajo, reče, zelo površen odnos, ne. In da enostavno začnejo menjati življenje zelo, ne, nekateri, ki so dalj časa, ker moram reči, da pri nas ni taka strašna fluktuacija, da bi po nekaj mestih ali pa po enem letu jih veliko ljudi odšlo. Šlo je naravno, ker mi vedno rečemo, da je to prijateljevanje za določen čas. Tudi zato, da se ne navezujemo, ne, da vemo, da pač nekdo pride in gre in vse v življenju pride in gre. Ne, in to, kar je njihovo, bom rekla, prepoznanje, pa predvsem to, da ta miljivost res trka skozi naša vrata vseh in da je življenje zdaj tukaj, ki ga je treba prijeti in živeti, ne enkrat, ko bo, ne. En gospod mi je rekel, včasih sem zmeril celo 11 mesecev sem čakal na svoj dopust, a ne. Je rekel, in potem je bil slabo vreme in so bila žena čisto razočarana, ne.
Je rekel, zdaj pa imam občutek, da sem skozi na dopustu, zato ker si jemljava trenutke, je rekel. In tista glava je super, zato ker je vse dobro, ne, ker ta proces umiranja je nekaj, kar je pomemben, če prepoznaš, da moraš v svoje življenje povabiti prav vse, dobro in slabo. In da so tudi in imena dobro in slabo samo naše vrednotanje, ne. Pa tudi v vsakdanjem življenju to počneš. Ne? En drug mi je zanj če rekel, tako da tako lepo je rekel, a se kdaj pomislila? Tako sem ga vprašala, kaj ste pa toliko zamišljen? Pa je rekel, a se kdaj pomislila, kako bi bilo, če bi vi živela še 100-150 let? Ne? Pa sem rekla, ne, nikoli ne razmišljam o dolgem življenju. Ne? Take obliki je rekel, no, ampak kaj bo čez 150 let? Ne? In sem se tako ustavila in on je rekel, noben vas ne bo več poznal. In noben ne bo več vedel, kaj ste zdaj počnete. Ampak, če vi ne živite svojega življenja, samo to imate, a ne? In živite ga za druge, ne za to, kaj bo enkrat, da si neke spomenike postavljamo, a ne? Za ne vem, ko generacije naprej. Tako me je zamislilo, to so te šole njihove in prepoznanje in prebliski, ki me vedno znova tako navdahnejo. Tako, gospa Tatjana Fink, prav lepa hvala za ta pogled v delo prostovoljcev v hiši Ljub Hospic. In za konec, če morda koga od naših poslušalcev ali poslušalk slišano nagovorilo, kam se lahko obrnejo za več informacij, kdaj se začne naslednje usposabljanje? Mi vedno organiziramo enkrat letno usposabljanje na novo, to se vedno začne ta formacija avgusta, septembra, to se pravi z oktobrom vedno začnemo. Tako da tisti, ki bi jih to zanimali, ni treba ne vem kaj, ampak napišete na info@ljubhospic.si, to je naša osnovni mail, ali pa pokličete na to številko, pa vam bodo dali navodila, kratek stavek 2, da bi si to želeli, potem vas bodo pa skontaktirali naprej in dali vse podatke. Tako. Prav lepa hvala za vse, kar ste delili z nami, nam približali ta svet, ki je marsikomu ja precej neznan. Hvala za vse, kar delate, vse dobro pri vašem delu in tudi sicer vam želim še naprej. Tudi vam hvala za to priložnost. Spoštovani poslušalci, drage poslušalke, poslušali ste julijski nedeljski klepet, tokrat je bila naša gostja, vodja hiše Ljub Hospic, gospa Tatjana Fink, tema pogovora pa prostovoljstvo v hiši Ljub Hospic. Prav lepa hvala za vašo pozornost, od vas se za nocoj poslavljava tehnik Jakob Čuk, ki je poskrbel za tehnično izvedbo oddaje in voditeljica Damjana Medved. Lepo se imejte in srečno. Poslušali ste nedeljski klepet.